Smo na kmetiji Jenko, ukvarjamo se z mlečno proizvodno. Redimo okrog 100 glav goveje živine, od tega 50 krav molzenc, pa še en tok plemenskih telic, ki jih pa uporabimo za obnovo črede. V hlevu imamo glavnino krav črno-bele pasme, nekaj pa je tudi križank z rjavo pasmo. Do križank smo prišli na ta račun, ko smo osemenili tiste krave, ki niso imele najboljšo plodnost z rjavimi biki. Pokazalo se pa je, da je ta kombinacija kar zelo v redu. Tudi tiste telice, ki so prišle iz tega križanja, so se pokazali zelo v redu molzence, pa tudi kar dobra odpornost se je pokazala pri njih. Pri kravah dosegamo mlečnost 10 400 litrov, pa mislim, da bomo za vnaprej mlečnost še povečali. Krmni obrok za naše krave pripravljamo v mešalno-krmilni prikolici. Krmni obrok je uravnoteženo sestavljen iz beljakovinske in energetske komponente. Vso voluminozno krmo krmimo fermentirano. Dodajamo pa še beljakovinske komponente, ki jih moramo dokupati. Omenil bi še eno posebnost naše kmetije. Tle zadaj vidimo naš sistem ovijanja silažnih bal. Mi bale naredimo z balirko, jih ovijamo v mrežco, potem pa s prikolico pripeljamo domov. Doma jih s čelnim nakladačem naložimo na linijsko povijalko, kjer jih ovijamo samo po obodu. Je več prednosti tega sistema. Pri transportu ne poškodujemo folije, ker so bale ovite samo po obodu, porabimo bistveno manj folije. Folija, tudi če se bale posedajo, še vedno dobro oprijema balo. Tako da zdaj, odkar uporabljamo ta sistem ovijanja, imamo bistveno manj kala, kot smo ga imeli prej. Obdelujemo približno 40 hektarov površin, od tega je 25 hektarov njiv, ostalo so travniki. Osnovno krmo pridelamo za svoje živali sami, dokupujemo samo nekaj slame, ki jo uporabimo za nastil in nekaj za krmo in pa beljakovinske komponente. Leta 2010 smo začeli z gradnjo novega hleva. Gradili smo ga približno 5 let. 2015 smo potem vselili krave. Telice smo vselili že prej, zato ker smo delali po etapah. Gradili smo toliko časa zaradi tega, ker smo gradili hlev samo z lastnimi sredstvi. Toliko, kakor smo namolzili, toliko smo probali vložiti. Nismo pa hoteli se preveč zakreditirati. Imamo hlev na gnoj. V hlevu imamo dva pehala, s katerima izrivamo gnoj iz hleva. Že pri načrtovanju hleva smo izhajali iz dobrega počutja živali. To je predvsem globok slamo naslan boks in pa polna pohodna površina tal. Naše krave imajo tudi ene posebne ležalne pregrade v ležalnih boksih, ki so gibljive, izdelane doma, kar mislim, da jim nudijo tudi kar zelo dober komfort. Presušene krave in telice pa imamo nameščene na natlačenem gnoju. Nastilamo jim s slamo preko puhalnika in teleskopskega razmetavca za slamo.
hlev smo delali v lastni režiji. Za te objekte, ki smo jih zgradili, smo porabili približno 500 tisoč evrov. Pri tem nismo obračunali dela, ki smo ga vložili, pa en del lesa, ki smo ga imeli doma. Mislim, da je ta cena primerna za naše razmere. Nismo pa upali ali pa nismo želeli, da bi hlev delali na kakšen razpis ali pa da nam bi drug izvajalci delali to, ker bi stvar bistveno podražili. Kot sem že omenil, imamo rejo izključno na hlevski gnoj. Res, da pride nekaj gnojnice, ampak to je zanemrljivo malo. Glavnina je hlevski gnoj, ki ga s pridom uporabljamo na svojih površinah. To se nam je lansko let, ko so bile sušne razmere, zelo dobro pokazali. Imeli smo zadovoljive pridelke, bom rekel, niso bili taki kot prejšnje leta, ampak so bili zadovoljivi, tako da smo pridelali zadostno količino krme za svoje živali. Takole, ko govorimo s kmeti, pa me sprašujejo, kakšen pa je strošek slame, ki ga porabimo, ali pa nastila, ki ga porabimo za naše živali. Vedno poudarjam, da je treba nastil jemati kot naložbo, ne kot strošek. To smo videli, da je v takih razmerah, kot so bile lansko leto, sušne razmere, pokazali zelo, zelo dober, in mislim, da je ta način kar dost dobra rešitev za sušne razmere. Še mleko odkupuje Govedorejsko poslovno združenje. Trend cene v zadnjem času je zelo neugoden. Koliko delež bo to šlo, ne vem. Pa tudi to ne vem, koliko cajta bomo zdržali. Če pa pogledamo recimo razmere na trgovskih policah, se pa cene ne spuščajo, tako kot se pri kmetu. Tako da ne vem, kje ostaja tista razlika ali pa kdo pobere tisto razliko. Kar se tiče nove kmetijske politike, se zaenkrat še odločam, a bi sploh šli v ta sistem ali sploh ne bi šli. Denar, ki ga bomo kmetje dobili, bo bistveno manjši za bistveno ostrejše pogoje. Pri teh pogojih, ki se zdaj določajo ali pa ki so že določeni ali pa ki še bojo določeni, imamo kmetje minimalen vpliv ali pa ga sploh nimamo. Mi obdelujemo kar precejšen del površin na vodovarstvenem področju, ki je treba pač zadostiti pogojem, ki so postavljeni. Nimamo pa tukaj kakšnega posebenega suporta strani strokovnih služb, da nam bi pri tem pomagale. Če pogledamo recimo evropske kmete, imajo približno dve tretjine več fitofarmacevtskih sredstev dovoljenih za uporabo, kakor jih imamo pa slovenski kmetje. Cene pri naših pridelkih pa bistveno zaostajajo za cenami ostalih proizvajalcev po Evropi. Še druga stvar, recimo, kar se pa nas sicer ne tiče, Natura 2000. Vsako leto je več površin, ki so pod tem režimom
kmetje pa na to nimajo ne vem kakšnega vpliva. Izpolnjevati morajo pa pogoje, ki se postavljajo za to. Tako da se sprašujem, zakaj imamo mi sploh kmetijsko ministrstvo, če nam sam postavljajo pogoje. Dostkrat sem že rekel, da so oni zato postavljeni, da nam ustvarijo pogoje, da bomo mi lahko delali, da bomo mi hrano pridelali. Zdaj pa vidimo, da je to čist, se je zrodil, pa čist drugače. Da ne omenjam zadeve glede drekovoda čez vodovarstveno območje v Ljubljani, imam mnenje, da te stvari se na takih občutljivih področjih ne delajo. Pa naj bo za to izdano gradbeno dovoljenje, pa okoljevarstveno dovoljenje. Kar ti izvajalci to sem prepričan, da bojo pridobili, pa tudi naredili bojo, ampak te stvari dober gospodar ne dela. Pri tem pa bi podprl te kmete, ki se zauzemajo za čisto pitno vodo ali pa za vodo, ki jo pijo Ljubljančani. Pogrešam pa prisotnost ali pa zauzemanje prebivalcev Ljubljane, ki pijejo to vodo. Jaz ne vem, ali so ljudje čist brez vesti, brez vsakih skrbi, pa da je v akciji. Pri tem pa naše oblasti, kot da jih ni. Predsednik vlade ima tako medlo, predsednik vlade ima tako medlo mnenje glede tega, predsednica države sam da nekaj pove, ostale službe pa samo da opravljajo svoj posel, tako da so v službi, kaj dosti več od njih pa mislim, da ni.